Jaz že kar slišim, vsi me imate že dost, vsi imate dost tega avta po delavnicah. Spet je v garaži. Spet je v garaži, res je. Ampak, se smo že zanič povedali, še malo more biti pri Mateju, zato ker je treba zrihtati še preostanek, kar zdaj ni oblečen v folijo. Zdaj lahko pokažem še malo od bliže, evo, praktično. Če res od blizu pogledaš, vidiš ta rob folije, drugač pa ne. Se je pa že po parih dneh vožnje v bistvu kar poznal, da je bil sprednji del avta bolj čist, kot pa vse ostalo, zato ker se pač na folijo umazanija malo manj prijema. Pak, lih zato smo zdaj tukaj, da Matej spolira še preostanek in pol nanesemo keramično zaščito, pa bo pa cel avto praktično čist. Kar je pa meni še bolj pomemben, zaščiten, pa tudi bolj prijetno ga bo prd, ker tako, kot bi rekel Primož, jaz sem že kar razvajen rit in sploh ne maram več prati avtov, ki nimajo gor kaj namazanega. Pa ne bo to vosek, keramika, karkoli. In ta video bomo v bistvu zdaj malo bolj posvetili sami keramični zaščiti, tako da bote malo bolj v detajle spoznali, zakaj se gre. Matej bo pa res dobro razložil vse skupaj. Ok, preden gremo karkoli spolirati, se je Andraž zaželil, da damo te črke stran. Tam Hyundai napisam že pobral stran, zdaj tole so pa ugotovila, da bi bilo mogoče dobro pokazati, kako se to odstrani. Pustili bomo pa samo en, zato da se ve, zato da pade v oko, a ne, če ga že slišal ne boš prej. Ja, to se pač mora vedeti, a ne, da je N, ker če ne, kaj, navaden ni 30, to pa spet ni nič, a ne. Odstranjevanje teh črk oziroma emblemov je drugače silo enostavno, rabimo en industrijski fen, da pogrejemo, zato da to lepilo kaj zadi odstop, laks za ribice lovit, zato da bomo te črke dol pobrali, potem pa nek odstranjevalec lepil, zato da raztopi ostanke lepila, pa bomo pa to spolirali in tako ste pa zdaj vse to videli. Morate pa malo prilagoditi pričakovanja, glede na to, koliko star avto imate, pa ne mislim nič slabega s tem, ampak s časoma, ker so te emblemi pa ta lepila spodaj na soncu, pa na mrazu, pa na soncu, pa na mrazu, je lahko malo večji masakar, kot kar pri teh, ki so malo novejši, pa so manj časa izpostavljeni elementom. Ok, zdaj smo značke odstranili, vidi se pa dobro, da so še neki ostanki lepila gor in to bomo v bistvu čisto enostavno rešili, se pravi, imam tukaj le nek odstranjevalec lepil in podobnih zadev, ki ga bom našpricil na vatko, pa samo takole položil gor, pa še na ta drugo. Takole položimo in zdaj bomo ene 5 minut počakali, da se ta lepilo v bistvu raztopi, pa pa spoliramo in je stvar rešena. Kaj? Še 2 minute, ok. No zdaj po parih minutah pa lahko preverimo še, kaj se tukaj dogaja. Vidimo, da se je ta lepilo v bistvu že kar raztopil dol, tako da bom to v bistvu kar skrpal vse skupaj dol v brisu, potem pa spoliramo, pa je stvar rešena. Ampak vi vidite, kako nežno pa kako skrbno v bistvu to Matej dol briše, ne? Tako včasih kdo reče, ej, bo te barvo znucali, kaj ga toliko drgnete. Ne, če se tega loteš pravilno. Tako da v bistvu za vsak del porabiš nov del krpe, ne? Da s tisto svinarijo pol še mažeš naprej po barvi pa delaš praske. Ampak, če veš, kaj delaš tako, kot Matej, pa se da to kar varno narediti. Ok, zdaj novejši avti so malo bolj kompleksni za poliranje, kakor pač kakšni starejši, ki so bili bolj zaoljeni in že tle vidimo, kako se samo vrata, ki je v bistvu čisto enostaven panel, prelama na različnih koncih. Zato rabimo pač tudi različne nastavke in različne mašine za poliranje. Za začetek bom vzel tole ta malo mašino, s kjero bom šel okrog kljuk, pa kljuko narediti, ker jih lepo paše tukaj noter. Potem bom zamenil na malo večjo gobico oziroma nastavk in bom naredil te robove, ker tlele s tabelko bom zelo težko vnotr prišel. Potem gremo na neko srednjo velikost gobice, kjer bomo prišli pod tole, pod tale rob, no, bomo najlažje tlele prišli, pa vse ostale robove tako okrog, pa tudi neki se bo dal tukaj gor narediti. Za konc pa še ta velika mašina, s kjero bomo naredili v bistvu vse to po sredini, ne. Jaz to včasih
da najbolj poenostavim, kar razložim, da je to nekako podoben kot sliko pleskarstva. Se pravi, prvo moraš robove narediti s čopičem, potem greš z enim manjšim valčkom, potem pa vzameš tisto velik valček in dokončaš tisto veliko ravno steno. Povej mi še, zakaj pa ta del tukaj zaliman s tem modrim trakom? Ja, to so pa v bistvu te gumijaste obrobe, ki jih je nujno treba zalepati, kot tudi vse te gole plastike, zaradi tega, da je v bistvu iz polerno mašino oziroma gobico in pasto ne zadanem teh delov, ker to se pa lahko zapeče noter in je pač grdo in to ne sme biti tako. Sem pa vesel, da Hyundai nima tistih glos teh letvic, zato ker tiste se spraskajo nazaj. 1, 2, 3 pa po moje so še težje zadelati. Sem pa lih včeraj gledal video, koliko je zdaj, po moje že ne 3-4 leta nazaj, ko sta s Primožem fičota polirala. Tam je bilo pa malo več umazanije tle v teh letvicah noter. Ja, sam je bil pa tudi pol manjši avto. To pa res. Zdaj, seveda. Te kombinacije poliranja so itak odvisne od same barve, pa tudi od stanja barve. Določene barve so bolj trde, določene bolj mehke in pa v bistvu Matej že iz izkušenj v bistvu lahko sam zbere ta pravo kombinacijo in paste, in polirne gobice in v bistvu tudi koliko ponovitev mora dejansko narediti z različnimi gobicami in tako naprej. Tako da, tle on kar strokovnjak in ne vem, komu bolj zaupati k njemu. Obvezno pa spotoma pri poliranju pač je treba vsake tok pošpricati z nekim razmaščevalcem, zato da v bistvu dejansko vidimo, kaj smo naredili, pa tudi eno močno lučko je fajn imeti, ker pač se je tukaj svetlo noter, ampak ta luč dejansko simulira svetlobo sonca in tle se šele vidijo vse minimalne praskice, na kjer je Andraž alergičen. Ja, nič, Andraž, mašino bo treba dati na servis, pa bomo pa nadaljevala, ne. Evo, menjava sklopi, za silo bo. To je pa zanimivo, je prav za ena vrata boš porabil cel arsenal polirko, v bistvu. Ja, valjda, mora biti orang, zato da res zadanemo pač vsak kotiček, ne. A ti snemaš, a se to z mano tako pogovarjaš? Snemam. Pa ne, dobro. No, zdaj, ko si ugasnil polirko, imam pa še vprašanja za te. No, povej. Nekaj njih. Najprej mi povej, zakaj imaš vrata odprta? Ja, rekel si mi, če ti ga lahko tudi noter spucam in zdaj se vse noter praši in ti bom lahko več računil, ker bo bolj prašena, ne. Ne, sej ne, to pa zato, ker tle je tale rob. In ta rob je najbolj rizičen, da ko poliraš, da v bistvu tle dol barvo pobereš, ker tle je najtanjša barva pa ustroje in pač lahko bi tukaj zalepil selotejpom ali pa preprosto pač odprl vrata, avto je pa noter tako ali tako treba malo spucati po vsem tem skupaj. Super. Zdaj pa še moje drugo vprašanje. Vem, da danes, ker si moj sogovornik, nimaš slušalk, ampak kaj ponovat poslušaš, ko poliraš? Več ali manj podcaste in samo podcaste. Muziko je zelo redko kdaj, no, če imam res tak ta prav dan. A pa še kdaj tako za gušt poslušaš sam polirko? Zelo redko kdaj, ker imam že malo tlele gor. Evo, tukaj lahko zdaj res dobro vidite. Zdaj, Matej, v bistvu ne sam da voz gor polirko, ampak se dejansko pozna razlika. Vse ni bil avto ful spraskan, ampak razlika je pa kar očitna. Ker no, pa tudi nikoli več ne bo. No in poleg teh vrat
ga čakajo zdaj še ostala tri vrata, pa prtlažnik, pa spoiler, en kup enih stvari in majhnih kotičkov, ki jih mora še spolirati, tako da jaz ga bom zdaj pustil farmer, da lahko on naprej posluša podcaste, pa ne mene, pa mojih vprašanj. Pol, kaj naj pa pol čaka? Potem pa keramična zaščita, se pravi celotenega preostanka avta, ki ni v foliji. Pred keramično zaščito je pa itak še 100 nekih detajlov. Zdaj, kar ste videli, je bilo v bistvu strojno poliranje, potem je pa še en kup, bom rekel, ročnega poliranja, se pravi pod klukam, pa vsi taki majhni vogalčki, ki so pod lučmi, pa takimi kosi, ki se jih pač z mašino preprosto doseže. Zdaj, tam ne bomo odstranjevali nekih prask, ampak je bolj zato, da se vse skupaj očist in primerno pripravi na zaščito. Potem sledi v bistvu razmastitev celotnega vozila oziroma vseh površin, na kjer gre zaščita. Pol pa šele keramična zaščita, se pravi na lak oziroma barvo in luči, pa še nekatere plastične predele bomo tudi zaščitili zaradi tega, da bojo ostali lepo črni, pa da se ne bo to pomazanija prijela, pa da se bo lažje čistil. In bo avto čez nekaj let zgledal veliko boljš, kakor če ne bi bil zaščitan. Evo, par dni kasnej, Matej je bil res priden, Hyundai se zdaj svet, sploh nimam besed, pač po moje velika takrat, ki je prišel iz tovarne. Zdaj pa je čas, da pogledamo, pa da on malo razloži, kaj imamo vse tukaj, kaj nas čaka. Še prej pa lahko povem, da je ta del epizode sponzoriran od operiauto.si, kjer so pa priskrbeli vse te zadeve. Ajde, Matej, zdaj pa mislim, da to je tvoj teritorij, tako da ti prepuščam besedo. Ok, stvar je čisto enostavna. Gre v bistvu za najvišjo linijo oziroma za najvišji rang keramične zaščite, ki je na voljo danes na trgu. Gre pa za linijo novih keramičnih premazov od enega izmed vodilnih proizvajalcev Gion, ki so pa namenjeni samo v bistvu pooblaščenim izvajalcem, se pravi izvajalci, ki imajo za to certifikat. Teh nas po Sloveniji ni velika. Ne? In v bistvu sta to dva nova premaza, reče se jim Infinite Type 1 pa Type 2 in v bistvu gre za dva podobna, ampak še zmer različna premaza. Na tvoj avto bomo dali Type 2, zaradi tega, ker je v bistvu namenjen vozilom, ki mogoče niso glih vsak dan v garaži, ker tvoj še nekaj časa verjetno ne bo, ne? Ja. Pa predvsem malo bolj posebnim barvam, se pravi, kakšna taka barva, kakšne temno rdeče, modre, da jo tak ful lep sijaj pa ful lepo taki avti izgledajo s to zaščito. Type 1 je pa mogoče bolj za svetlejša vozila, pa za tista, ki so skozi garažirana, pa skozi vzdržvana, pa mogoče ne vsakodnevno vožena, ne? Tukaj v tej škatelci v bistvu pride par stvari, se pravi aplikator za nanos in pa potem v bistvu vse ostalo ostane lastniku, se pravi nek manjši priročnik za vzdržvanje in pa kartica, s katero se boš ti potem logiral v Gion aplikacijo in boš tam izpolnil vse pogoje za garancijo, zraven boš pa dobil še takle kartonček, ki je pa v bistvu servisna knjižica, zato da veš, da je spet naslednjič pripela ta avto, ampak na to te bo itak opozorila sama aplikacija, ker boš spotoma tudi dobival od Giona novice in vse podobne zadeve. Ne? To je pa skor hujiš, ki kupaš nov avto. Ja, oni se to znajo iti, vse je zelo tako na nivoju in zraven pol dobiš takole lepo vse skupaj v mapci, še to obešam, kot do not wash the car. Tako da ja, zato mi je Gion to košeč, ker je vse skupaj zapakirano in tak dober paket, pa tudi zgleda tako, kot mora. Ne? Vrhunsko. Zdaj pa lahko gremo mogoče še malo okrog avta, pa bomo Mateja še par stvari vprašali. Pa začnimo čist na začetku. Dej, malo po domač povej, kaj sploh je to keramičen premaz? Po domač povedan, pa tako zelo na hiter, je to v bistvu edina dolgoročna zaščita v obliki premaza. Oziroma nekaj, kar namažeš, ali pa naneseš na svoj avto. Zakaj bi pa to sploh naredil? Zakaj to rabimo na svojem avtu? V bistvu je ta zaščita namenjena vsem, bom rekel, fanatikom. Pa ne samo takim fanatikom, ki imajo radi avte, ampak tisti, ki imajo radi čiste avte. In s tem premazom zaščitimo površine, zato da se ne omažejo tukaj hitro, lažje se jih opere, zmanjša se potreba po nekih agresivnih čistilnih sredstvih, umazanija se ne zažira in pa predvsem je, bom rekel, površina odporna na večino zunanjih vplivov. Ampak je pa tle en hakeljca, ne? Mene vsakič, ko objavim, da mi Matej kaj zrihta takole pa naredi na avto, pa veliko ljudi vpraša, joj, kaj pa če bi še men, kaj pa če bi jaz to?
Ampak zdaj pa deva mogoče Matej še povedati, za koga pa ta premaz mogoče ni najboljša ideja ali pa v bistvu nek tak nepotreben strošek. V bistvu tako, zelo poenostavljeno za tiste, ki jim je muka se ukvarjati s čiščenjem avta, ki jim to ni prijetno, ki jim je avto zgolj kot neko prevozno sredstvo od točke A do B in pa bom rekel delovni konj, ne, se pravi, mogoče ni primerno za tiste, ki jim to pol pranje in čiščenje avtomobila ne predstavlja nekega hobija, recimo temu. Ok, zdaj na avto imamo in folijo, imeli bomo pa tudi keramično zaščito, ne? In vsaka stvar je za nekaj dobra, ampak recimo keramična zaščita, kljub temu, da je to najboljša zaščita v obliki premaza, ki jo lahko damo na avto, ni neprebojna, ne? Zato imamo zaščitno folijo, ker pač tudi če avto spoliram, pa zaščitam s keramično zaščito, se bojo še zmer pojavljale praske od raznih avtomatskih pralnic ali pa tistih krtač na samopostrežnih avtopralnicah. Pa če boste odlagali stvari na avte pa drgnili pod kljukom z nohti, se bo to še zmer poznala, ne? Samo mogoče v dosti manjši meri. Ok, zdaj tukaj imamo v bistvu to linijo keramičnih premazov, ki ni v prosti prodaji, se pravi, vi tega ne morete kupiti. Ampak Gion v bistvu ponuja ogromno različnih drugih keramičnih premazov, ki so v bistvu v prodaji in si jih lahko sami nanesete na avto. Ampak ne mislim, da to zgleda tako lahko, kakor zgleda to na YouTube, pa kakor bo to zgledal tukaj. To je še zmer kar delikaten postopek, je pa to primerno bolj kot ne samo za vsa spolerana vozila. Se pravi, avto morate pred poliranjem temeljito oprati in slediti vsem navodilom in postopkom do faze poliranja. Potem mora biti ustrezno spoliran, in pa tudi sam nanos zaščite mora biti vse po pravilih in vse po regelcih. To je tako zelo delikatno pravilo, kjer ni nobenih, bom rekel, ni rezanja ovinkov, ni nobenih bližnjic. Vse mora biti tako, kot piše, po knjigi. A dober, da ne bojo zdaj vsi mislili, da sam malo nakladaš, dej malo še naštej te stvari, ki jih je treba zdaj upoštevati, preden se ti tega lotaš, ker jaz se ne bom. Ja, zdaj, v bistvu je, da mora biti ustrezno pripravljena površina, se pravi, avto spolira na res v nulo. Ker ta zaščita ne skriva napak, ne zakriva napak, kot je naprimer kakšen vosek, ne? Ampak jih dodatno poudarja. In če površina ni ustrezno pripravljena, bo po domač povedan sekal ven, vsaka napaka se bo dvojno videla. Plus to, da lahko pride do raznih sitnosti, če ni ustrezno nanešena sama zaščita, ne? Se pravi, če ni v določenem časovnem okvirju pobrisan ostank, bojo potem lahko nastajali fleki, ki se jih v bistvu včasih celo ne da spolerati in je treba to zbrusati in spolerati stran, ker to pač to se strdi na površini. Potem so pa tukaj še različni pogoji za nanos same zaščite, a ne, se pravi ustrezen prostor, klimatiziran, ustrezna vlaga, temperatura, hkrati pa tudi ustrezna osvetlava, kakšna taka specifična lučka, zaščitna oprema, ker to so še zmer težke kemikalije, ki niso dobre za nas, tako da neka maska oziroma respiratorna maska, kako bi se izrazil. Zraven pa bomo porabili v bistvu še en kup novih, svežih mikrokrp, ki bojo potem bolj kot ne za stran, to je za enkratno uporabo. Ne? Tako da sami materiali in pripomočki, ki so potrebni za nanos, poleg aplikatorja in pa enega natančnega očesa. Zadnje cajte je na TikToku ogromno enih videov, ki ljudje polirajo avte pa keramiko nanašajo kar zunaj na parkiriščih. In jaz vam sam rekel, ne vsega verjeti, kar vidite, ker takih avtov pa nikoli ne pokažejo pod takimi lučkami, ki se vidi vsak problem ali pa že na soncu, tako da verjemite mi na besedo. Tisti, ki to zna, naredi to tako, pa nič drugače. Pa kakor jaz vem, obstaja kar ene par različnih vrst keramičnih zaščit, oziroma, ki so namenjene različnim površinam. Daj še malo to povej. Tako je, ne motiš se. V bistvu zdaj bomo dali keramično zaščito, bom rekel, na lak, oziroma barvane površine in pa luči. Potem imamo pa tudi zaščitne premaze posebej za stekla, za vse plastične predele, te plastike naprimer so že zaščitene in jih tako lepo potemni, in pa tudi za platišče, v bistvu, ki so temperaturno bolj obstojne, ker pač pri feltnah je ogromno enega segrevanja,
Potem so pa tudi za notranjost, naprimer za plastične površine in pa za usnje. Ej, a tale brezrokavnik tudi dobiš zraven, če kupiš keramiko? Ne, to pa dobiš v trgovini operiauto.si. S tem brezrokavnikom je pa tako, da v bistvu, če ga imaš gor, medtem ko nanašaš keramiko, se ti podaljša obstojnost keramike za en mesec. Ja, in dosti blebetanja, zdaj pa čas, da gremo te v boj. Pa pejmo. Te urnke opremljen, ampak ni pa povedal, da obvezna oprema, so pa tudi kroksi zraven. To pa brez tega ne gre. Ampak ni tako, da moraš to kar hitro obrisati. Kaj zdaj delaš? Zdaj ure napijem. Ne, v bistvu pri tem premazu je treba mečkam počakati, da se v bistvu pokaže tako ena marica, tako da zdaj čakava idealen moment za obrisanje. No, pa da nam te mislil, da Matej zna sam za avti pismo, še kave dobre naredi. V prostem času sem barista. Evo, zdaj prije pa še spoiler na vrsto. Kaj je itak take smotane črne barve, ki se bo po moje hitro se poznal nazaj gor. Ampak je pa poseben. Ker je v bistvu moj prvi avto s takim dvojnim spoilerjem, pa še tole hudo tretjo zavorno luč ima. Evo, zdaj prej smo govorili, da se keramična zaščita strdi na površini, a ne? Tole je aplikator, ki sem že nekaj časa nazaj delil en avto z njim. In to je zdaj res trdo in tudi vodo ful dobro dobija. Se sploh ne zmoč. Dobro, ne? Evo, in zdaj je Hyundai končno končan. No, skoraj končan. Mislim, da zdaj pride še Matejevih 5%, to bo zdaj on malo razložil, kaj to pomeni. Ampak, meni se zdi, da še zdaj nora svet, tako da se že veselim, da ga vidim jutri na sončku. Pa še malo mi boš povedal, kako ga naprej vzdržati zdaj, da bo to čim boljše ostalo. Tako je, zdaj v bistvu avto bo prvo tlejo ostal še kakšen dan, se pravi minimalno je, da še 24 ur stoji, da se zaščita, usede in posuši, pa da če slučajno kakšna nepravilnost se pokaže, da jaz to imam okvir za poprav. Potem ga bom pa v bistvu celega premazal z voskom v spreju, v bistvu Gion Cure, to je produkt namenjen zaščiti zaščite, da bo v naslednjih 14 dni, ker zaščita še malo reagira, pa se starjuje, da bo v bistvu avto zaščiten pa varen pred vsemi vremenskimi vplivi, se pravi dež, sneg, sol, vse te stvari ne bo noben problem, pol, ker se boš dejansko šel voziti s tem avtom. Potem je pa priporočeno nekako pranje na 2-3 tedne s produkti od Giona, zato da se držiš nekako iste znamke, da veš točno, kakšen je proces. Rabaš pa en šampon za pranje, brez dodatkov, eno rukavico novo za pranje, pa eno dobro krpo za sušenje. Krp pa ti tak že vse imaš, tako da dovolim, da bo to kakršnokoli težava s tvoje strani. Ja, to je že vse pripravljen. In to je to v bistvu. Zdaj pa tisti, ki bi radi tudi kaj podoben ga naredili, oziroma da vam Matej naredi na vašem jeklenem koničku, pišite mu, bote videli, res je dobro. Tisti, ki pa doma radi delate take stvari, pa negujete svoje avto, pa skočite na operiauto.si, pa malo nafilajte svojo košarco, jaz mislim, da se najde čist vsak že, čist vse. Tako da, to je to, se vidimo v naslednjem. I'm gonna butterfly.